Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so spet. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni oddaji Kdo vam laže. Ja, za danes sem vam pripravil Roberta Goloba, Matjaža Nemca in še nekaj podrobnosti iz Tarče. Tako da lahko kar začnemo. Robert Golob je imel danes tiskovno konferenco GEN-I, podjetja, katerega direktor je nekoč bil. In na mnoga vprašanja novinarjev je rekel, ne bom odgovarjal, ker je pač to tiskovna konferenca podjetja in ne politična promocija. Potem je pa govoril o politiki. Zdaj po zadnjih informacijah, ki jih je dal Robert Golob, bo prevzel stranko, se upravičujem, Zdaj, Jureta Lebna, ampak je pa tudi napovedal nekaj zelo pohvale vrednega, da bo nagrado 800 tisoč evrov, ki naj bi mu pripadala zaradi vodenja podjetja GEN-I, namenil v dobrodelne namene. Zdaj, dajmo biti iskreni, ne? Mi smo lahko tukaj na tej televiziji, drugje imajo več težav. V glavnem, Robert Golob je prejemal leta in leta nezakonito plačo. Bistveno višjo plačo in nagrade, kot jih pač je predvideval tako imenovan Lahovnikov zakon. In tudi ta nagrada je previsoka, ampak on se je obo kot veliki dobrodelnež odrekel in jo bo dal dobrodelne namene. Jaz lahko na tem, v tej točki rečem sem to. Pravilno, da gre to v dobrodelne namene, ampak to še zmeraj ne pomeni, da te plače, nezakonite izplačane plače, če se bo to dokazalo, mu ni treba vrniti. Ker postopki so stekli, človek je dobival bistveno previsoke plače, kot zakon dovoljuje, in če bo sodišče ugotovilo, bo on to mogel vrniti. In ga nakazilo v dobrodelne namene popolnoma nič ne reši. In upam, da je do tega prišlo. Ampak zdaj gremo, ker je pač Robert Golob danes napovedal, da gre v politiko in da ne bo več direktor GEN-I-ja, se vrnemo nekoliko nazaj v času, ko še ni bil tako izpostavljen in je govoril na, mislim, da je bil kongres Pozitivne Slovenije in govoril o Zoranu Jankoviču, se pravi, ne gre za nov obraz, gre za Roberta Goloba, ki se je aktivno lotil politike že pred mnogimi leti. Mislim, da je bilo to leta 2014, nekaj taga, ampak ne me držati za besedo. Lahko da je bilo 13 ali pa kaj tazga, ampak to je to. Robert Golob. In če primerjamo figure, pa recimo, da sem jaz skakač, ker rad skačem nenadzorovano levo in desno, potem je naš Zoran Janković, špecednik, on ni kralj, ki ga moramo braniti za vsako ceno. On je kraljica. On je naše najmočnejše orožje. In če se tega zavedamo, znamo načrtovati bodoče ukrepe. No, te šahovske prispodobe so mi zelo všeč. Predvsem glede na to, da je Brglez predsednik šahovske zveze, kjer je cel kup nepravilnosti, ampak o tem enkrat drugič. Ne? Robert Skakač, Robert Golob je rekel, da je skakač. Zdaj, mi, ko smo na kmetih, pa tako, ko igramo šah, ne rečemo skakaču skakač, ampak mu rečemo kon. Ne? To je on, ko gre dve naprej, pa eno levo, ali pa eno naprej, pa dve desno. Te variante imaš. Ena malo skače, ne? Ampak res gre za konja.
Torej, če prevedem, Robert Golob je konj slovenske politike in Zoran Janković pa v tistem času ni bil kralj, ki ga je treba zaščititi, ampak je bil kraljica. Se pravi, konj je rekel kraljici, da je ona tista, ki je njihovo najmočnejše orožje. Kdo pa je pol kralj? Kdo je kralj, če ni, če je Zoran Janković kraljica, Robert Golob je konj? Kralj je Milan Kučan. Milan Kučan je kralj in njega je treba zaščititi. Zdaj seveda ne, Milan Kučan toliko osebno kot globoka država, usporedni mehanizem je kralj, ki ga je treba zaščititi z konji, se pravi Roberti Golobi, kraljicami, Zorani Jankoviči, lovci, Tanje Fajon, Šarci in tako naprej, kmeti, kdo so kmetje? Levica, ne? In tako naprej. Tako da, Robert Golob, hvala za vašo preteklost, hvala, da se niste začeli, niste na obraz in se začeli s politiko ukvarjati šele zdaj, ampak se začeli ukvarjati s politiko šele, ko ste zvedeli, da ne boste imeli več pol milijona plače. Ne? In na tiskovni konferenci je naš novinar rekel, hvalili ste SDS, dokler niste zgubili pozicijo direktorja in 540 tisoč evrov na leto, zdaj pa pravite, da je to fašistična vlada. In je rekel Robert Golob, meni se je zgodila krivica. Res je to rekel. Človek, ki je zadnjih 10 let prejemal take plače, da si mi normalni državljani sploh ne moramo predstavljati, koliko denarja je to, je rekel, meni se je zgodila krivica, ker nimam dosmrtnega mandata. Prišla je fašistična vlada, ki je rekla, po preteku mandata, ni ga razrešila, pač vsak direktor ima mandat 4 leta ali pa 5, kakorkoli imajo v statutu, in so rekli, ne, ne boš več ti, bo nekdo drug. In to je fašizem. Ampak poglejmo, kako, jaz sem najdel nekih teh starejših posnetkov, ne, Roberta Goloba, sem našel en posnetek, kjer on hvali, oziroma pravi, zakone je treba spoštovati. Ne? To je pravna država in spoštovanje zakonov. Dajmo to pogledati. Ker je operativnost vseh organov praktično nična, smo se zdaj sami odločili, da bomo poiskali znake, ki prepovedujejo tovorni promet po krajevni skupnosti in bomo sami demontirali in jih premaknili. Jaz to vem, da je nezakonito, ampak kaj nam pa ostane? Jaz vem, da je to nezakonito, ampak kaj nam preostane? Dame in gospodje, kandidat za poslanca in predsednik neke stranke, ki se bo sestavila iz Zorčiča, Lebna, Jasniča, Alenke Bratušek, ne vem, kaj vse bo izmetali skupaj, pravi, vem, da je nezakonito in vem, da delam nezakonito, ampak kaj mi pa preostane? Vas bodo pa preganjali za najmanjšo napako. Za gospoda Goloba pa, vem, da je nezakonito, ampak kaj mi preostane? Vem, da sem prejemal nezakonito plačo previsoko na mesec 27 tisoč evrov, ampak, lejte, če sem pa rabu. Človek je rabu. Dajte razumeti. Pa se 27 tisoč evrov. A je to velik? Dragi gledalke, dragi gledalci, mogoče je to vaša letna plača, mogoče niti v enem letu ne zaslužite toliko, ampak 27 tisoč evrov, ki jih on dobil nezakonito. Lejte, kam je pa preostal, če je človek rabo? Jaz sočustvujem z njim. Ne? Ampak, dejmo dosti o Robertu Golobu, gremo na zvezdo oddaje Kdo vam laže, zmagovalca intelektualcev, Matjaž Nemec. Matjaž Nemec me je zapustil, zadnje pol leta ga nikjer ni bilo. Jaz sem tako težko najdel kake njegove izjave. Ampak Matjaž Nemec se je oglasil in komentiral Janševo izjavo. Imam en nekoliko slabši posnetek, ki se mi ni dal iskati,
originala, ampak vse in se razume, kaj pove. Uredba o skupnih odnosih med Kitajsko in Hrvaško ima status mednarodne pogodbe. Tam je jasno zapisano, da je Kitajska celovita država in da Republika Slovenija ne bo odpirala predstavništev v Tajvanu. Matjaž Nemec je komentiral izjavo Janeza Janše za indijsko televizijo o Tajvanu in je rekel, uredba o mednarodnih odnosih med Hrvaško in Kitajsko ima zelo jasno določilo, da je Kitajska celovita ali enovita država. Spoštovani gospod Matjaž Nemec, kakršenkoli dogovor med Hrvaško in Kitajsko, kaj ima veze? O čem vi govorite? In da se ne sme sodelovati s Tajvanom. Med Hrvaško in Kitajsko, je rekel. Zdaj, mi grede je ta napihnjena afera o tem, kako bo Kitajska nehala sodelovati z Slovenijo. Nekatera podjetja so že dobila odpovedi, o tem sem govoril že v petek. Ne vemo, katera, ni imen. Ampak da bo jasno, več kot 3 milijarde evrov je robe, ki jo kupimo Slovenci, se pravi, je uvoza iz Kitajske in 270 milijonov izvoza. Zdaj mi pa povejte, da bojo rekli Kitajci, zato ko je Janša rekel nekaj, kar nam ni všeč, bomo prenehali gospodarsko sodelovanje s Slovenijo in ne bomo prodali za 3 milijarde, 3 milijarde pa pol robe. Lejte, kakorkoli, tudi komunisti kitajski so pametni, ne, in ne bodo do tega nikoli prišli. Ne. In normalno poslujemo s Kitajsko in ni nobenega problema, ker ima pač 19 držav predstavništva na Tajvanu. Predvsem je pa Tajvan država, ki proizvede največ šipov in ki hrabi naša industrija. Tako da, pustimo to na mir. Gremo naprej. Matjaž Nemec, naš intelektualec leta, ta je pa poleg te uredbe o odnosih med Slovenijo in Hrvaško, med Kitajsko in Hrvaško, ki nima nobene zveze s Slovenijo, je komentiral celo nečakinjo Franca Kanglerja. Ali drži, da je vaša nečakinja dobila mesto kriminalistične inšpektorce? Drži? Zaseda ta položaj? Vaša nečakinja drži? Gospod Nemec, to je čista laž, jaz sploh nimam nečakinje. Da! Imamo ga. Zdajle pa imamo Kangler, je rekel Nemec. Razsuga bom na komisiji. Jaz imam podatke, zanesljive podatke, mi je rekel Kos, pa Antolovič, pa to so mi povedali te naši pa neodvisni kadri politični v policiji, so rekli, da so Kanglerjevo nečakinjo moral po njegovem navodilu zaposliti za kriminalistično inšpektorco. Gospod Kangler, je vaša nečakinja zaposlena na policiji tam pa tam? Jaz sploh nimam nečakinje! Bam! Noro! Franc Kangler sploh nima nečakinje. In gospod Matjaž Nemec, intelektualec leta, se krepko drži titule in jo ne bo zgubil kar tako. Ne vam, jaz povem, da ne. Ker je dobil Kanglerja na laži. Ne? On je hotel zaposliti svojo nečakinjo, ki sploh nima. To so te kulci, to je ta intelektualni presežek, ki ga mi, navadni državljani, ne moramo, ne folgamo, ne sledimo. Ne? Franc Kangler, če bi vedel, da nima nečakinje, bi ga to vprašal. Zakaj je zaposlil nečakinjo, ki je nima na policiji? To bi bilo zanimivo, ampak ko je bil tukaj kot moj gost, tega nisem vedel. Tako da, Matjaž Nemec, čestitke, držite se, vi ste moj najljubši kader, najljubši intelektualec in držite to mesto tako, visoko, visoko na lestvici. Marjan Šarec, pa dogolasi Marjan Šarec, to je Robert Golob, sta tukaj, ampak vi ste zmagovalci.
No, zdaj gremo pa naprej. Temo, ki sem jo prejšnji teden preskočil, namerno, ko nisem imel časa, Tarča. Tarča o Francu Kanglerju, ki je bila tako ena revšna, ne, povabljen je bil nek tožilec, pa bivši sodnik, pa Drago Kos. A veste, kdo je Drago Kos? Drago Kos je neformalni urednik Pop TV-a. No, njega so poklicali na nacionalko, ne vem zakaj, ampak zakaj je urednike drugih televizij vabil kot goste, ampak že kaj ve. No, in poglejmo, ker so, vemo, tista blamaža, ko so lagali v Tarči, so zdaj hoteli to rehabilitirati in so pripravili eno oddajo tako pompozno. Zdaj bomo pa vse pravnomočne zaključene primere dokazali, da je vse narobe. In Tarča in Erika Žnidaršič lastnoročno. Dobar večer. Izločitev prisluhov, zavržene obtožnice, umiki obtožnic, ustavitev sodne preiskave, oprostilna sodba, zastaranje. Taki so bili epilogi množice primerov, ki so potekali zoper nekdanjega župana Maribora, danes drugega človeka na notranjem ministrstvu, Franca Kanglerja. Mi smo našteli 26 zadev, mariborski toživci skupaj sporočili policije celo 37. Šlo je za primere od ptiče hišice, posredovanja pri zaposlitvah lojalnih kadrov do resnih večmilijonskih oškodovanj občinske blagajne. Kaj vse je šlo narobe v postopkih? Žan Dolajš. No, uvod oddaje je profesionalen. Franc Kangler v vseh postopkih oproščen. Ja, tako kot je rekla Erika, ali ovadba zavržena, ali zastaren, ne vem, kaj vse je bil razlog, ampak 26 primerov, 32, 47, karkoli, nič organi pregona niso ugotovili. In Erika reče, kaj je šlo narobe? Zakaj bi pa moralo iti karkoli narobe, spoštovana Erika Žnidaršič? Kaj pa, če je šlo vse prav? Ni normalno, da Franc Kangler ni obsojen? Ja, seveda. Ker bi moral biti, ker smo se tako odločili mi na nacionalki. Mi smo toživci in sodniki. Mi smo nad njimi in če je bil Franc Kangler oproščen, je nekaj narobe. Torej, Žan Dolajš, res človek, ki je avtoriteta v pravosodju, naredi prispevek, ki je brutalen, ki odpira teme, ki jih sploh ne sme odpirati. Namreč, ko je človek enkrat pravnomočno oproščen, vsi dokazi, vse, kar je bilo uporabljeno, ne obstaja več. Se ne sme več uporabljati. Z namenom, da ne bi tega človeka diskreditirali razne Erike Žnidaršiči in Žani Dolajši. Ampak ne, to za vas ni dovolj. Zato gremo naprej z vašimi izjavami, vašimi komentarji in še kaj. Drago Kos, kdo vse je sodeloval in kdo ni hotel priti? Naj dodam še, da vabilo od studio Tarče, da so vabilo zavrnili Drago Šketa, Janez Žirovnik, Boris Marčič, Marjan Fank in Goran Klemenčič. V deležbi so se izognili tudi na Vrhovnem sodišču. Dovoljenja za nastop v oddaji pa vrh policije ni dal kriminalistom, ki so sodelovali v preiskavi. Prvo vabilo smo jim posredovali že pred mesecem dni. Vabila ni sprejel niti generalni direktor Dušan Olaj. Govoriti bi morali namreč o postopkih, ki so potekali zoper trenutno enega izmed najvišjih kadrov na notranjem ministrstvu, zoper državnega sekretarja Franca Kanglerja. Ob vsem tem pa še tole. Na policiji niso imeli težav zagotoviti sogovornika, ko smo pred dvema letoma enako analizo pripravili o zadevah zoper ljubljanskega župana. Niso se odzvali. Zakaj? Glejte, postopki, sem že prej govoril, so zaključeni. Človek je oproščen. Ne obstaja noben več sum kaznivega dejanja. Nič več ni. In normalno, da vsi ti ljudje niso želeli priti, ker ne smejo. Ker je to protizakonito, ker je to kaznivo. To, kar delate na nacionalni televiziji, Erika Žnidaršič in vsi, ki dajete
oporo in podporo, je nezakonito. Nacionalna televizija, pa katerakoli druga, razen če bi najdeli nek nov dokaz, ki bi lahko odprl te postopke. In to je nezakonito, kar počnete. In normalno, da niso prišli. In to ni isto kot primer Zorana Jankovića, kjer so še odprti postopki, še niso pravnomočno zaključeni. Kjer je šlo res marsikaj narobe. Ampak pustimo to. Za mene je nedolžen Zoran Janković in Franc Kangler. Ne glede na politične preference opredelitve. To je osnova, če želimo živeti v normalni državi. Tako kot je Janez Janša nedolžen, pa govorite, kar čte. Ta javni linč in da niso želeli prideti. Ja, normalno. Normalno. Samo mogoče vam je to težko razumeti. Zdaj pa vrhunec oddaje pa glavni urednik Pro Plusa oziroma Pop TV-ja in kanala A, Drago Kos. Vseeno bi pa pred tem še nekaj podaril. Ne, gospod Simenič je rekel, da on v nobenih konkretnih zadev ni sodeloval. To je res. Ampak moram povedati, ne, gospod Dežman se je na teh zadevah angažiral. Jaz sem se angažiral kot predsednik komisije. Gospod Simenič je pa takoj potem, ko je prevzel tožilstvo v Mariboru, sklical sestanek svojih tožilk in tožilcev in kriminalistov, ki so delali po zadevi, in je zelo nekulturno nadiral, da to, kar počnejo, da to nima nobenega smisla. Prvič. Drago Kos. Kdo je to? Nekdanji šef Komisije za preiskovanje korupcije, drugače se imenovala takrat, ki je sprožil cel kup ovadb in so vse padle. Zakaj? Ker pač ne mara Franca Kaglerja. Zdaj, on govori, kaj je vodja tožilstva delu, kako je nadiral in tako naprej. Od kje mu te podatki? In je rekel, jaz sem se osebno zelo angažiral. Zakaj? Zato, da bi obsodil Franca Kanglerja? Meni je všeč v tej oddaji bil Drago Kos, ker je bil zelo iskren. Ker je povedal zelo veliko stvari, ki smo jih vedeli, ampak smo rali njegovo potrditev. Se pravi, pregon Franca Kanglerja je posledica osebne angažiranosti Draga Kosa. To smo slišali zdaj v tej izjavi. In je on jezen na tožilca, ki je nadiral po njegovih besedah, druge tožilce, ki jim je rekel, ne se blamirati. Čakajte malo, ne moramo mi dati 26 ovat, pa vse zgubiti. Nekaj narobe, a ne? Ne, ni rekel, ne smete dajati ovat proti Francu Kanglerju. Je rekel, ne dajete ovat, ki so na trhlih temeljih, da bomo vse zgubili, ker smo pa mi nesposobni. In meče to slabo luč. Ampak Drago Kos se je pa osebno angažiral. Jaz sem zelo pazljiv poslušal, kaj ste vi povedali v začetku svoj izvajanj. Vi ste med drugim povedali, da ste od policije dobili 16 poročil. In ste potem razložili, da policija poda poročilo takrat, ko ne zazna znamko kaznivih dejanj. Tako. To pomeni, da policija se v delu pravila dobro, ker je bila restriktivna in selektivna potem pri odločenju tem, ali bo podala kazensko ovadbo ali ne. Vi ste potem, se na podlagi tega je potem tožilstvo izdalo sklepe o zavržbi. Vi ste te... En del. En del. Ampak vi ste mirno teh 16 zadev prišteli v kritično odločitev tožilstva, da niso bili podani znaki kaznivih dejanj, čeprav vam že policija tako zadev posredovala. Ampak zdaj smo razčistili naše vloge v teh zadevah. No. Zdaj smo razčistili naše vloge v teh zadevah. Gospod Drago Kos, mož Tjaše Slokar Kos, urednice Pro Plusa, oziroma Pop TV-ja, kanala A in tako naprej, pove, razčistili smo naše vloge. Kakšna pa je bila vloga gospoda Kosa v teh zadevah? To je resno vprašanje. To, da je policija podala poročila,
kjer je ugotovila, da ni znakov kaznivih dejanj, se pravi 16 primerov dodatnih še, in da nekatere je sprejelo tožilstvo, nekatere ne. Ampak gospod zaključi, razčistili smo naše vloge. A ni to grozljivo? A vas to kaj skrbi? Gospod Drago Kos je bil takrat predsednik neke državne komisije in je imel vlogo pri pregonu Franca Kanglerja. Jaz nisem iz tega razumel, kakšna je bila vloga Draga Kosa. Razen to, da se je osebno zelo angažiral. Glejte, in dokler bo Drago Kos tisti, ki bo prav možgane in govoril, kar je prav in narobe tožilcem in sodnikom, hkrati pa urejal komercialni informativni program, bo v tej državi vse narobe. Evo, to je moja trditev. In za konec, še enkrat Drago Kos, ker je zelo pomembno. Zdaj gremo pa naprej. Glejte, jaz se veliko stvarmi, ki jih gospod Dežman povedal, se strinjam. Ne strinjam se pa z eno stvarjo. Jaz sem prepričan, še pokojna, žal pokojna, da generalna državna tožilka gospa Cerar enkrat je rekla, ni vsaka svinarija kaznivo dejanje. Jaz pa dodajem, ampak zato še vedno je svinarija. In mi se lahko pogovarjamo o pravnomočnih sodbah. Ne z tega vidika, da bi zdaj očitali gospodu Kanglerju storitev kaznivih dejanj. Ampak še vedno pa to ne pomeni, da je vse, kar je gospod Kangler storil, bilo prav. Tukaj je pa bistvo zgodbe. In tukaj celo Drago Kos prizna, da Franc Kangler ni naredil nobenega kaznivega dejanja. Je pa naredil svinarijo. To mu pa pravi. In dajmo se o tem pogovarjati. Ja, lahko, ampak je treba povedati, a je to prav, a je to narobe. Ni kaznivo dejanje. Jasno, Franc Kangler je nedolžen in nič kriv. Prizna Drago Kos. Celo Drago Kos. Drago Kos ni kar eden. Ne misli, da je Drago Kos en gospod, ki tamle nekje neki je vedel, pa ni, ne? Ampak zdaj se pa pogovarjamo, a je to, kar je naredil Franc Kangler, svinarija ali ni? O, v redu. A je to, kar je naredil Drago Kos, svinarija ali ni? Lejte, to je pa subjektivno, to bomo pa presojil bo vsak pri sebi. A je svinarija to, kar dela Tjaša Slokar Kos? A je svinarija to, kar dela RTV? A je svinarija to, kar dela Marjan Šarec, Alenka Bratušek, Robert Golob? To pa ja. To je pa prosto debate sam. Halopol pa ne vabiti toživcev, pa ne vem koga, še vse sodnikov. Tukaj je zadeva jasna. In to je bistvo. Potem je pa stvar osebne presoje. In vas za konec samo vprašam, ali 45 tisoč evrov oziroma 540 tisoč evrov na leto plus nagrada 800 tisoč evrov v državnem podjetju, ki je v nasprotju zakonom Lahovnikovim, tako imenovanim zakonom, a je kaznivo dejanje ali ne, ne vem, bo drugi odločal, a je to svinarija ali ni, mi povejte vi, ki imate 500 evrov penzije. Mi povejte vi, ki imate 800-900 evrov plače na mesec. Povejte mi, a je Golobova plača svinarija ali ni? In a se lahko človek, ki je pokasiral več milijonov, odkupi s tem, da en drobiž podaril humanitarne organizacije in to neha biti svinarija? Ne vem, vi povejte. Bote povedali tu 24-ga, a je gospod Robert Golob, ki sam sebi reče, da je konj, ne? Ravnal svinsko, ali ne? Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, hvala lepa, vidimo se ponovno jutri v živo po telefonih. Lahko noč. Komu noč se zrak suspeni.